Lep dober dan, spoštovane veteranke in veterani vojne za Slovenijo. Prav prisrčen pozdrav tukaj v srcu Slovenije in iskrene čestitke ob vašem današnjem prazniku. Še ptički veselo pojajo danes tukaj na Geosu, ker se veselijo tega dne. Zagotovo, če ne bi bili Slovenci trmasti, pa tudi mnogokrat vsak svoji, pa velikokrat tudi zapečkari, ampak zelo delovni, pa vztrajni, potem ne bi preko stoletij prikrmarili tako daleč, da smo seveda leta 1991, 25. junija, lahko prisostvovali razglasitvi neodvisne samostojne Republike Slovenije. In 17. maj je zagotovo zelo, zelo pomemben dan. Jaz se spomnim 17. maja 1990, takrat smo v naši skupščini občine Litija vse politične stranke zastopane v občinskem svetu, skupaj na čelu z županom, predsednikom izvršnega sveta, seveda tudi z načelnikom našega štaba teritorialne obrambe, soglasno odločili, da orožja ne damo. Še kar nekaj občin v Sloveniji se je odločilo tako. Zagotovo je bil to zelo pomemben dogodek, na katerega smo lahko vedno ponosni tukaj v srcu Slovenije in tudi povsod v Sloveniji. Vemo, kako se je začela vojna za Slovenijo. 26. junija, ko so pridrveli prvi tanki na naše ceste. S tovoraki in z vsemi ostalimi smo poskušali zapirati dostop. Predvsem je bila pa vseh nas, predvsem pa v vas, spoštovane veteranke in veterani. Tako Zveze vojnih veteranov Slovenije kot Policijske zveze veteranov Sever, vseh pripadnikov obeh organizacij, čutili in imeli smo srce, da smo hoteli obraniti to komaj rojeno državo Slovenijo. In vsem skupaj res iskrena hvala za to moč in pogum. Velikokrat je zelo pomembno orožje. Vendar takrat se je pokazalo, da v Sloveniji imamo skupaj eno veliko srce. In zato smo lahko danes res iskreno ponosni. Ponosni, da ta praznik obeležujemo tukaj v srcu Slovenije skupaj z vami in seveda z visokimi gosti, z svetovalcem predsednika republike, gospodom Urošom Krekom, državnim sekretarjem na ministrstvu za obrambo, gospodom Milošom Bizjakom, pa seveda pozdrav velja obema predsednikoma veteranskih organizacij, tako organizacije Sever Tomaž Žučasu, kot seveda generalu gospodu Ladislavu Lipiču. In seveda vsem vam, ki ste danes ponovno tukaj v Geosu, ker Geos res nas povezuje, združuje, seveda smo različni. Vendar, če bomo znali v sočloveku odkrivati tisto, kar je dobro in povezovati na tem dobrem, potem Sloveniji ne bo šlo slabo. Srečno in lepo praznovanje želim vsem skupaj.